dinamično in v skladu z vsemi pričakovanji oziroma predpisi, pravili. Ja, super, varno. Predvsem na preudarnost, na vozniški bonton in pa tudi na pogum, predvsem, ker da prideš še enkrat ponovno na izpit, pri vozniškem bontonu pa res pohvalja vse, ker tudi na ostale je pazil v prometu, tako da, to je to. Tako je, vozil odlično in upravil je izpit. Zanimiv. Se mi zdi, da je fajn, da te nekdo opozori na neke napake, ki prej mogoče nisi bil tako pozoren, da jih delaš, ampak sem tudi sam sebe presenetil in sem upravil izpit. Ne, tukaj je cesta, kjer se vsak dan vozim in ne bi smeli biti situacije, ki me je zmedla in ni tudi ni bilo.